V 17. tekmi prvi poraz. Zmagovita serija se je končala po neverjetni tekmi v Celju. 130. gol kapetana za izenačenje rekorda je bil zgolj uteha na koncu Celje Maribor 2:1. Kljub temu porazu danes smo prikazali zelo dobro igro, ustvarjali ogromno priložnosti in moramo reči, da je bil ta poraz zaslužen, tako da, kot sem rekel, prišla je takšna tekma in upam, da je ne bo več. Po nekaj tekmah premora je v prvi postavi znova priložnost dobil Ahmedi, začelo pa se je obetavno. Že v 5. minuti je po podaji Pihlerja Mešanović zadel prečko. V prvem polčasu veliko priložnosti ni bilo, v 27. minuti je po akciji Mešanovića streljal Vršič. Nekaj minut kasneje tudi Mešanović iz težkega položaja, skorajda iz mrtvega kota. Tako na začetku drugega polčasa pa šok. Celjani so povedli s prvim pravim strelom. Natančen je bil Požeg. V polčasu smo se zmenili, da probamo čim prej zabiti. Zgodilo se pa je obratno, na žalost, in potem so se stvari glede samega poteka tekme zelo spremenili, ko je nasprotnik bil pred svojimi vrati in mi smo tu jurišali, mi smo si ustvarjali, nasprotnik se je reševal in se je uspel na koncu rešiti. Sledili so siloviti napadi za izenačenje, Milec čez gol. Minuto kasneje Viler mimo. Ob poskusu Ahmedija 3 minute kasneje se je izkazal domači vratar Jurhal. Po prihodu Tavaresa in Bajdeta situacija najprej za Bajdeta, toda njegov strel v zunanji del mreže. Minuto kasneje pa je Bajde asistiral, zgrešil pa Viler. V 80. minuti je bil neuspešen tudi Tavares. V 87. minuti pa še poskus Mešanovića. In namesto izenačenja povišanje. Strel Šauperla je nesrečno preusmeril vrhovec, neobranljivo za Handanovića. V sodniškem podaljšku vsaj kanček veselja, Marcos Tavares je torej zabil svoj 130. gol v prvenstvu in sedaj potrebuje le še enega za all-time rekord. Tega lahko zabije prihodnjo soboto v Ljudskem vrtu proti Gorici. Še predtem pa je v sredo čas za povratni pokalni obračun v četrtfinalu proti Olimpiji.